Pravila igre Žogobrc. Pred studijem Radia Hit je pripravljeno nogometno igrišče. Zoran in Bastian, pred začetkom igre si izberita vsak svojo polovico igrišča. Nad seboj vidita gradbeno cev, na katero se povzpeta z rokami. Vajina naloga je, da s pomočjo zavezanih nog spravita žogo nasprotnika v gol. Zmagovalec je tisti, ki v času 3 minut da več golov nasprotniku. Igra se začne in konča z zvočnim signalom sodnika. A zdaj vse jasno, vse smo vam skoraj da razkrili do teh pravil, da bodo noge zavezane. Torej, dejansko, tako kot pri ročnem nogometu, je igralec praktično fiksen. Zoki, tokaj spremeni tvoje mišljenje o igri? Ja, sam strop je malo prenizek, da bi se lahko zavrtil okola. Ne, da bi... No, sej to je to, ne. Ninjo smo dubali tukaj le in to Zokija. Ampak gledaj, jaz še zmer mislim, zdaj, kaj imam zavezane noge, da lahko vsaj brcnem žogo. Zdaj, če šla pa to kato gol, da bo to več, da bom pa videl. Sam torej bo pa res malo zajel. Kar se tiče dodatnih pravil, mogoče to v primeru izenačenega rezultata je zmagovalec izzivalec. Ne bojo 11 metrovke? Ne, je zmagovalec izzivalec in vrtenje je prepovedano. Torej, vele toči niso dovoljene. Roštiljanje. Sta vidva pripravljena? Sodnik. Zoran, pozor! Premagaj budilkarja zdaj! Ja, Zoran je prvi približno streljal proti golu, Bastian si je skoraj sam zabil gol, Bastian napada, strel! Mimo gola! Poglejmo, ali bo ameriška reprezentanca vendarle prva zabila. Ni šlo! In gol! Slovenija vodi 1-0! Slovenija vodi 1-0, sodnik bo zdaj vrgel žogo na sredino. Bastian ponovno v napadu. Ameriška reprezentanca dobro blokira, vendar bo potrebno doseči gol in gol! Trenutno je v prednosti ameriška reprezentanca, kajti rekli smo, če zmaga, oziroma če je izenačeno, zmaga. Ja, tule ameriška reprezentanca zahteva gol. Bomo pogledali posnetek. Ja, mislim, da sta oba že kar zadihana. Bastian diha. Dihi, Bastian, streljaj. Upamo, da bomo videli še kakšen gol. Ja, zdaj ameriška reprezentanca v napadu. Strel, še močan strel. 50 sekund do konca. Zoki, strelja Zoki. Še enkrat. In gol! Gremo. Še 15 sekund. 10. 9, Bastian je pri 8, žogi. 7, 6, 5, strel. 4 sekunde, 3, 2, 1 in konec. Torej, ne tako kot v pravem nogometu, kjer se posnetki ne upoštevajo, bomo zdaj poskusili preveriti, ali je gol bil, tako da dejansko dobimo pravega zmagovalca. Sam še to sem vaju hotel vprašati, zakaj pa tako čudno govorite na... Ali bilo težko? No, ne, sam trema je bila, drugače težko ni bilo. No, pri njemu je bila trema, pri meni je bilo pa težko. Roke so sicer pri meni bolj građevinske, ne, to je res, ne. Ampak duh, ne, duh me je tist, kaj me je vodil, mislim. Tata, duša moja, veš, srce. Ja. Sodniška komisija je po temeljiti analizi posnetka se odločila, da Zokijev zadetek prizna. Bravo, Zoki. Torej, 2-2. Jaz moram Basjenu čestitati boljše kot uradna slovenska nogometna reprezentanca, torej neodločen izid, ampak ker imamo pravila igre vedno taka, da so v korist izzivalcev, toliko če je rezultat izenačen, izzivalec zmaga. To pomeni, Zoki, da gre s tabo v Kamnik 100 evrov. In tudi tole priznanje čestitam, Zoki. To! Kamnik! Ja, zdaj le ima že telefone, Zoki, kar oglase, ja vse. Jaz sem zelo vesel... Jaz sem zelo vesel, da sem dal 2 gola, da je bilo na koncu 2-2, da je to pravilo obveljalo in moram reči, ne, da sem presenečen, da sem sploh 2 vtaknil, ker sem bil prepričan,
da bo Zoki to bolj zaklenil, pa ni. Tako da mu pa seveda iskreno čestitam. Ja, mislim, vsi pokličte Zokija. Mislim pa, da Zokiju že kličejo ga prijatelji, punce. Očitno bo danes v Kamniku veselo. Zdravstven dobo, a ne? Novo v hitovi budilki. Tekmovanje Premagaj budilkarja. Vsak petek lahko izzoveš enega od nas. In če zmagaš, te čaka denarna nagrada.